Ta teden je bil razdeljen na dva dela, zato ker smo imeli še tekmo polfinala MNZ pokala z Brinjem. Se pravi, smo se pripravljali v bistvu v dveh skupinah do srede. Od srede naprej pa čisti fokus na to tekmo v Brdih, kjer na tekmi pokala so dobili priložnost predvsem igralci z manj minutaže, ki so zdaj tudi resno potrkali in dali dobro opcijo za prvih 11 v prvenstvu. Tako da je bila ta tekma zelo, zelo dobrodošla in nam je v bistvu še razširila možnosti za to tekmo. Ja, od nasprotnika pričakujem čvrsto ekipo, ki igra zelo, zelo kompaktno in zelo usmerjeno. Vejo, kaj delajo v vsakem trenutku. Imajo tudi dosti individualne kvalitete in zelo, bom temu rekel, agresivnega trenerja, ki zelo dobro poveže ekipo in jih dobro vodi. Zato bo za nas velik izziv. Še večji izziv pa se mi zdi, da bo tokrat vreme, ne, ker je tam naj bi deževalo že dva dni, igrišče pod vodo, bomo videli, kako bo s tem, ampak ne glede na to se bomo morali znati prilagoditi tudi takšnim razmeram in iti samozavestno v boj za tri točke. Nam igrajo tokrat tri točke. Ja, naš kader je tokrat skoraj popoln, manjkata samo Kurtović in Klemenčič, ki bosta verjetno odsotna do konca sezone. V kader se vračata Zec in Gril. Konkurenca je velika in imamo v bistvu res sladke skrbi sestavo prve enajsterice.